En lep rastoč pozdrav iz terena. Danes se vam javljam tukaj ob enih lepih sadikah kostanja, ki jih bomo sadili pri naši stranki Jasni. Pa si kar pridite z mano pogledat na teren, kako jih sadimo. Na območju, kjer bomo sadili sadike kostanjev, smo jeseni že sejali rastline za zelen podor. Kot lahko tukaj lepo vidite, so se zelo lepo razrasle, ustvarile eno biomaso, zaščitile tla, v katera bomo zdaj sadili sadike kostanjev. Kostanje bomo sadili na 10 metrov narazen, vmes bomo pa potem v naslednjih letih s pomočjo semen vzgojili še različna druga drevesa in na tak način ustvarili en res ekosistemski nasad, ki bo lastnico obdal z obiljem plodov. Sadike bomo posadili strojno, ker jih je kar precej. Vsega skupaj je to 50 sadik. In kot lahko tukaj vidite, so nekatere sadike že lepo posajene. V tem primeru v bistvu delamo en kostanjev drevored direktno ob cesti. Sadike so, kot lahko vidite, izjemno zdrave, imajo zelo močni koreninski sistem, kar je pri sadikah dost bolj pomembno kot to, kako izgleda ta nadzemni del. Če jih imate res dovolj oziroma kar precej sadik za posaditi, se vam potem tudi splača, da jih posadite strojno, tako kot lahko vidite tukaj za mano in potem gre res zelo hitro. Ko boste sadili kostanje, morate paziti, da date vsaj dve ali pa tri različne sorte kostanjev, ker se med sabo potem boljše oprašujejo in na tak način tudi vplivamo mi to pol na kvaliteto plodov, ki bojo tukaj zrasli. Vabim vas, da tudi vi čim prej začnete načrtovati svoje posesti, da boste tudi vi čim prej prišli do točke, kjer boste lahko začeli saditi drevesa in ustvarjati obilje. Lep rastoč pozdrav in naj raste!